Sledeča oddaja je bila posneta s pomočjo prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer. Veste, da se v prvi cerkvi dogajalo toliko čudežev in toliko velikih stvari. O tem govorijo apostolska dela 4:24, bili so enega duha in enega srca. In lahko vam povem, da se to ni zgodilo samo naključno, ker so vsi bili pač tako prijetni, prijazni, dobri in čudoviti ljudje. Podobna skupina je bila, kot je naša. Med sabo so bili povezani in včasih sprti. Zakaj mislite, da je Peter vprašal: Gospod, kolikokrat moram odpustiti svojemu bratu za nekaj, kar je vedno znova napravi? Kolikokrat? On je imel opravka z nekom, ki ga je v vsakem trenutku vrgel iz tira, in ta nekdo je bil eden izmed 12 apostolov. Na delu je bilo vprašanje ponosa. Kateri izmed nas je največji? Ali sem jaz? Ne, jaz sem. Prepričana sem, da je bil Jezus ves na trnih. Vendar pa je vso noč molil, da je izbral teh 12. To ni bila pomota. In oni so šli skozi iste stvari, s katerimi se ubadamo sami. Jezus jih je učil in so se morali odločiti. Narediti osebno odločitev za življenje. Narediti osebno odločitev za svoje življenje. V pismu Rimljanom 14 govori o tem, da bo vsak človek odgovarjal pred Bogom in mu podal račun za svoje življenje. Jaz ne bom odgovarjala za Davida, ne za svoje otroke, ne za sodelavce ali za sosede. Bog me ne bo nič vprašal, zakaj David ni napravil tega ali onega, zakaj moje sosedje niso storili tega, ampak bo vprašal mene. In tako, ko zares dobite takšno razumevanje, vam pomaga prebroditi tole. Ja, ampak to ni fair, veš, mislim, če bom jaz storil, kar je prav, potem moraš tudi ti. Dobro, vendar tudi, če tista druga oseba ne stori, kar je prav, mi moramo storiti, kar je prav, kaj ti odgovarjamo Bogu. Apostolska dela 13:22 so čudovita, ko Bog išče te, ki bodo v polnosti izpolnili njegovo voljo. To pravi, ko govori o kralju Davidu, ki je bil človek po njegovem srcu, kljub temu, da je napravil zelo huda dejanja. Vendar je imel rahločutno srce do Gospoda in mu je bilo zares žal, ko je spoznal, kar je napravil. Potem, ko si je poželel Betsabejo in je z njo grešil, je šel tako daleč, da je njenega moža celo ubil. Bil je človek zlomljenega srca. Šele po letu dni in potem, ko ga je soočil prerok Natan, je zagledal svoj nesramen greh, vendar je njegovo srce še bilo za Boga in Bog je lahko po njem deloval. Vem, da vi ljubite Boga in vem, da mnogi ljudje gledajo to po televiziji in imajo radi Boga. Mislim, ko gledate tista zgodnja predavanja o 5 ali 6 zjutraj, se ne bi ukvarjali z mano, če ne bi ljubili Boga. Mislim, nekateri izmed vas niso uspeli niti izbrskati zaspančka iz oči. Jaz pa že govorim, morate storiti to, morate napraviti ono. Kajti edina stvar, zakaj počnete to, je, ker ljubite Boga in hočete rasti. Vendar vam lahko nekaj povem, prav tako težko je poslušati spodbuden poduk in je velikokrat bolj enostavno sedeti tukaj in pritrditi z amen na vsako mojo besedo, kot pa iti domov in to uresničiti. Mogoče vi prav sedaj govorite: O Bog, kako dolgo misliš, da bom prenašal še to govorjenje o ponižnosti in miru v tej hiši? Ali ni že čas za koga drugega tukaj naokrog, da se spreobrne in se izkaže bolj božji? Vem, še predobro vem, kako se počutite. Naj se malo sedem k vam, da se mi boste zasmilili. Razumem vas in vem, kako se počutite. In si želim, da vam ne bi bilo treba biti tisti božji. Vendar nekdo mora biti. In vi ste tisti z vsemi Joyce Meyer CD-ji in DVD-ji in kupili ste si majico in ste bili na seminarju, kupili vse knjige in kasete. Celo povedali ste mi: Joyce, imam vse vaše knjige in vsako jutro vas gledam. Zato torej vam lahko rečem, da se le malo pretegnite in potem nadaljujte. Premagajte samopomilovanje in samo storite to, kar Bog pričakuje, da storite. Ponižajte se pod mogočno Božjo roko.
Bog išče te, ki v polnosti izvršijo njegovo voljo. In en del tega je, da v polnosti izvršite njegovo voljo, ko znate odpustiti in odpustiti hitro, pogosto in celostno. Ko vas Bog prosi, da odpustimo ljudem, to v resnici ne gre na njihov račun. Tako moramo opustiti mišljenje, da jim delamo veliko uslugo. Mi sami se s tem osvobodimo. Mi sami se osvobodimo, ko rečemo, ne bom razočaran ali jezen, ne bom zamrljiv ali užaloščen, ne bom prenašal tega bremena in pritiska v svoji notranjosti. S tem nočem uničiti svojega molitvenega življenja ali izgubiti Božjega blagoslova. Božjega posvečanja ne bom izgubil samo zaradi jeze, ker je nekdo storil nekaj, kar ne morem kontrolirati in ni nobenega jamstva, da tega ne bo ponovil. Ne bom nesrečen zaradi tega, ker je nekdo drug tam zunaj in se ima lepo in ga jaz niti malo ne zanimam. Dajte no, naučiti se moramo, da napravimo sami sebi uslugo. Vse, kar nas Bog prosi, da storimo, vse je za naše dobro. Ko reče, zaupaj mi, je to v naše dobro. Ko reče, odpusti ljudem, je to za naše dobro. Ko reče, poslušaj me, je to v naše dobro. Jezus je prišel in plačal svojo lastno krvjo, daroval je svoje življenje, da bi ga mi lahko imeli v izobilju. Pravičnost, mir, veselje, svobodo, upanje, toliko čudovitih stvari. Vendar jih mi ne moremo imeti v svojem življenju z zavestno nepokorščino. Neka druga merila milosti so za te, ki so neuki. Pavel pravi, pridobil sem milost, ker sem bil zapeljan in nisem resnično razumel, kaj delam. Vendar kolikokrat bomo še morali slišati kakšno pridigo na temo odpuščanja, preden se bomo odločili to storiti. Mnogi izmed vas so veliko bolj podučeni, kot pa pokorni. O, saj vem to. Ja, amen, hvaljen bodi Gospod. Vsa ta besedila imam podčrtana, samo poglejte semle, moje svetopismo zgleda kot pobarvanka. Upam, da moj sosed vidi, kako sem duhoven. O ja, radi si podčrtavamo svetopismo, vendar to nič ne pomeni. Moje povsem podčrtano vsakovrstnimi barvami, klicaji ter zvezdicami vsake vrste. S tem ne napravimo vtisa na Boga. Kar napravi vtis nanj je to, kaj delamo. Ko pride do poslednje stiske sredi noči in tam sem samo jaz in Bog, ko je zadnja stvar, ki bi jo storila, da nekomu odpustim ali se toliko ponižam. Mislim, kdo pa se hoče sam ponižati? Vendar to vkljub temu storimo, ker ljubimo Boga. Mi bi po vsej verjetnosti morali nehati govoriti, kako zelo ga ljubimo. Če se ne bomo začeli ukvarjati s pokorščino, kajti Jezus je rekel, če me ljubite, me boste tudi ubogali. Poslušajte me, on ni rekel, če me boste ubogali, vas bom ljubil. On nas ljubi brezpogojno. Njegova ljubezen do nas je bila veliko prej, preden smo mi karkoli napravili. Mi s svojo pokorščino ne moremo kupiti Božje ljubezni, vendar pa bi morali odgovoriti njegovi veliki ljubezni, tej čudoviti, neizmerni Božji ljubezni. Danes bomo zapeli to pesem in bom videla, kako se boste odzvali. O, kako me Bog ljubi. On ljubi mene in tebe. O, kako nas Bog ljubi. Vsi imamo radi to pesem. Počutimo se, kot da nas je pesem ujela, ko jo pojemo. Vendar mora biti nekaj več kot le pesem s spretnim ritmom in melodijo. Mora biti nekaj kot o, kako nas Bog ljubi. Torej, zakaj ne bi sodelovali z Bogom, da bi bili najboljši možni primer tega, kar sem lahko? Pa naj bo v cerkvi, v svetu, na delovnem mestu. Gospe, ne nadenite se le ohano z ribico za službo. Potem pa sedete za kosilo in godrnjate vsem ljudem naokrog, kako za nič je vaša služba. Rada vas imam.
Hej, tole naredijo mame. Pomagajo svojim otrokom, da odrastejo. Amen. Prvo pismo Korinčanom 3:3. Da, in jaz sem dovolj stara, da bi lahko bila mati skoraj vsakemu izmed vas. Pavel je poskušal pisati cerkvi v Korintu. Prvo pismo Korinčanom 12, 13, 14 govori o darovih svetega duha, prerokovanju, čudežih, ozdravljenjih, govor v jezikih, razlago jezikov, besede vednosti in modrosti. Govori o vseh teh nadnaravnih darovih Kristusovega telesa. Pa tudi to nas ne naredi duhovnih. Najprej začne v prvi vrstici. Ne morem vam govoriti kakor duhovnim. Govoriti vam moram kakor dojenčkom. Veste, da jim Pavel verjetno ni mogel razlagati besede, kot vam jaz poskušam, kajti oni bi jo takoj izpljunili nazaj. Vedno govorim ljudem, da sem dobra mama in vem, kako se kaj poje, pa če to marate ali ne. Če ne boste pogoltnili, bom prišla nazaj nek drug dan. Amen. Tu in tam vam dala kakšen priboljšek sladico, vendar pa je po večini tole meso in zelenjava. Morate odrasti, jesti vitamine. Amen. Ko otrokom ponudite breskve, so tako veseli. Njam, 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 njam. Imava 9-mesečnega pravnuka. Njam, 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 njam. Nato mu ponudite žličko špinače in bljak. Ali se vi mame tega spominjate? Ko letate sem ter tja in kaj bi storile dobre mame? Pobrale bi vse to in jim žličko potisnile nazaj v usta. Nahranile bi jih s prav isto hrano, pa vam nič ni mar, če to napravite 10-krat. Vsakekrat jih nekoliko spozi dol po grlu. Zakaj to počnete? Vi jim ne dajete te hrane zato, ker je ne marajo, ampak ker hočete, da bi bili zdravi. Hočete, da rastejo. In Pavel je rekel, ne morem vam govoriti, kakor bi hotel. Ne morem vam dati mesa Božje besede. Samo mleko, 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 da vas potolažim, umirim s flaško in vam zamenjam pleničke. V tretji vrstici pravi, za vas, ki ste še vedno meseni, niste še duhovni, ker ste pod oblastjo naravnih nagonov. Čustva, čustva, čustva. Dokler je med vami zavist, ljubosumnost, pričkanje in razprtije. V nekaterih prevodih najdemo, če je prepir med vami, ste neduhovni in iz mesa, ter se obnašate po človeških merilih, kot pred spreobrnenjem. To so ljudje, ki so bili ponovno rojeni. V njihovi notranjosti je bila Božja narava. Pravični so bili v Bogu in so bili napolnjeni s Svetim Duhom. Videli so Božjo moč in so kljub temu zaradi mesa, zaradi občutkov, zaradi napačnih misli, zato ker so izrekali stvari, ki jih ne bi smeli, zaradi tega so se med sabo neprestano vdali prepiru in razprtijam. Če vam preberem prvo pismo Korinčanom 3:1, se izkaže nekaj zanimivega. Kakorkoli, bratje, ne morem vam govoriti kakor duhovnim možem, ampak neduhovnim možem mesa, kjer prevladuje mesena narava. Z vami sem moral govoriti kakor z otroki na začetku Kristusovega življenja. In poglejte, kaj pravijo, nesposobnih, da bi govorili. Jasno je seveda, da so poznali jezik in so lahko govorili, vendar kar on misli reči, je, da so izgovarjali veliko nesmiselnih besed. In na to nadaljuje in pravi, eden pravi, da je Pavlov, drugi, da je Apolov. Odgovarja jim, nihče izmed nas nič ne velja, vsi smo Kristusovi. Ne bodite ponosni sami nase, ker se družite s Pavlom, kakor se zgodi. Zahajam v tole cerkev, jaz pa hodim v ono, jaz sem te veroizpovedi, jaz pa sem to, jaz. In se še vedno moramo zavedati, da nismo nič brez Boga, popolnoma nič brez njega. In ena oseba ni boljša kakor druga, ker zahaja v določeno cerkev ali pa ker je v ospredju in nekdo drug ne bo tega nikoli dosegel. In Pavel pravi, vi morate iti on stran tega in pokazati spoštovanje eden do drugega. Ogibljite se prepira, obrekovanja, kritiziranja in obsodbe.
Jezus je molil čudovito molitev v Janezovem evangeliju 17. poglavje in ena stvar, za katero je prosil, da bi bili vsi eno. Da bi bili eno, kakor si ti, Oče, v meni in jaz v tebi. Če sedaj priznamo, in tudi sama bi se s tem strinjala, da največ težav izvira iz tega, kar imenujem človeški problemi. Ob vsakem času, ko imamo težavo nekje, so tam vpleteni ljudje. Ali se s tem strinjate? Sedaj je to zelo zanimivo, ker velikokrat ne vemo, kaj naj storimo eden z drugim in po drugi strani ne moremo biti eden brez drugega. In ena stvar, da imamo tako veliko težav, ker smo vsi tako različni. Bog je to napravil namenoma. On je to napravil namenoma. In človek bo zapustil svojega očeta in mater in se pridružil ženi in dva bosta postala eno meso. Mi nismo dobro slišali ene same besede, bosta postala. Tukaj nastane problem. Ti se z nekom poročiš, ki je popolno nasprotje tebe, ne misli kot ti in nima všeč to, kar je tebi všeč. Ti bi varčeval, ona bi zapravljala, ona bi rada govorila, ti bi rad bil tiho in tako naprej. In še, zelo zanimivo. Vi radi gledate komedije, oni pa radi gledajo vojne filme. Saj veste, o čem govorim. Vi ste lepo urejeni, sfrizirani, za vse poskrbite, on se ne meni za nič. Vi ste zelo organizirani, on se ne more spomniti, kaj se mu včeraj zgodilo in pusti vse ostalo pri miru. On pozabi, ki je pustil avto na parkirišču. Amen. In potem Bog od naju pričakuje, da bi se razumela. To je nekaj takšnega kot, no, pri tem bi rabila kakšen čudež. Dajte, no, ne zdržim več teh trditev, ločila sva se, ker ne ustrezava eden drugemu. Vsi smo nekompatibilni, prav vsi. Mi dva z Davidom sva nezdružljiva, vendar sva v najinem življenju pridobila združljivost po Božji moči. Bog nas je postavil skupaj, pa čeprav si nismo podobni v prijateljstvu, skupnem življenju, niti v delovnih navadah, kajti vsak izmed nas ima nekaj, kar drugi potrebuje. Mi nimamo vsega, nihče izmed nas nima vsega. Naša duhovna služba ne bi bila niti stotinka tega, kar je, če ne bi imeli teh čudovitih, nadarjenih ljudi, ki lahko pravijo vse te stvari, ki jih jaz ne zmorem. Jaz in David sva tim. On mogoče ni tako nadarjen za govor, vendar je zelo pomemben v najini duhovni službi, enako kot jaz. Mi vsi smo pomembni in moramo drug drugega spoštovati. Torej, najtežje shajamo z ljudmi, s katerimi smo največ časa. Če se boste tega zavedali, vam bo že pomagalo. Gospod, kolikokrat moram odpustiti svojemu bratu? Govorijo o čisto določenem apostolu in ne o kakšnem naključnem človeku v poti. Kolikokrat bi morala odpustiti svojemu možu? Ali bi on vsaj enkrat lahko rekel, nisem imel prav? Dobro, koliko izmed vas ve, da moški nimajo radi, da se motijo? Oni se lahko vozijo 1 uro okrog po mestu, vendar ne bodo vprašali za smer, ker oni že vedo. Jaz vem kako, saj vem kako priti tja. Tako smo si moški in ženske v principu različni. Vsi otroci, ki jih imate, so različni. Dajte no, če imate več kot enega otroka, ste se že kdaj vprašali, kako je mogoče, da prihajajo vsi iz istega rodu? Kako je to mogoče? Imam eno pravnukinjo, ki je tako prijetna, sladka in pridna in vedno mi reče, o babi, tako mi je žal, če se ne počutiš dobro, o babi, a si veliko delala ta konec tedna, rada te imam. In potem je še druga, ki pride in reče, hej! Zdravo! Skoraj se mi je zmešalo, dokler se nisem naučila, kar vam hočem danes povedati. Kajti mnogokrat si ljudje ne morejo pomagati, da so takšni, kot so, kakor si vi ne morete pomagati, da ste kakšni ste. Res je, lahko se spremenimo in postajamo bolj božji, da razvijemo svojo osebnost.
Vendar, če ste poročeni z nekom, ki je nekoliko bolj zadržan in se ne izraža tako veliko, potem lahko kar pozabite, da boste z njim sedeli in filozofirali. Nekoč sem možu Davidu rekla, vse, kar midva govoriva, je tako plehko, površinsko. Morala bi govoriti o bolj globokih stvarih. Spomnim se, kako je odgovoril, poglej, to je tako globoko, kot lahko grem. To je to. Ne grem nič globlje. Vendar zanimivo je to, da je David bil tako vesel, kot je le mogel biti. Sama pa sem bila nadvse razočarana. Hotela sem v globino. Vse sem morala razložiti, za vse imeti kakšen odgovor. Zmedena sem bila za vsako stvar in sem znova in znova govorila o vsem, medtem ko se je David že odpravil v posteljo. On je bil kakor... David je bil srečen in sama sem bila razvalina. Gledati moramo na sadove. Amen. Torej, razumeti se z ljudmi ni nekaj, kar se zgodi samo po sebi. Svetopismo pravi, če hočemo razumeti ljudi, se moramo truditi, da ohranimo vez edinosti in miru. Torej, z drugimi besedami, če se hočete izogibati prepira, si morate prizadevati. In beseda prepir ni napačna. Prizadevati si morate z pomočjo Svetega Duha, da se izognete prepiru. Obljubim vam lahko, da boste nekoč v prihodnosti, da vas bo gotovo naslednji teden nekdo zelo razjezil in nisem negativna. Mogoče bo to nekdo v prometu, v avtomobilu ali na delu ali v trgovini. Odšli boste v trgovino in bi radi zapravili nekaj denarja. Prodajalka pa bo govorila svojemu fantu po telefonu in se obnašala, kot da vas ni tam. No, ona ne ravna prav. Res je, to ni prav. Vendar lahko mi ravnamo tako, kot bi ravnal Jezus. Mogoče lahko molimo zanjo. Moramo biti kristjani, ne samo, da pobožno govorimo in smo religiozni. Hkrati pa vihamo nos, ter zviška gledamo na vse tiste, ki niso kakor mi, ki imajo morda preluknjene ušesa in popek, tetovirano telo, lase pobarvane s 4 barvami ali karkoli, kar nas navaja na misel. Joj, kako so čudni. Jezus, danes se resnično zabavam. Hiša polna žrtvenih darov v prepiru ni všeč Gospodu. Pregovori 17. Kaj naj to pomeni? Pomeni nešteto religioznih dejavnosti. Vsako nedeljo grem v cerkev, pojem v pevskem zboru, jaz sem boljši, dajem v puščico. Polna hiša žrtvenih darov, vendar pa za zaprtimi vrati nešteto prepirov ni všeč Gospodu. Moje vprašanje je, kaj se dogaja doma za zaprtimi vrati? Na koliko ljudi se jezite? Kako hitro se ujezite? Koliko stvari mogoče zadržite v sebi? In če v tem trenutku ni nobenega, je to odlično, čudovito, aleluja. Prav sedaj vam lahko rečem, da nimam nič proti komerkoli. Vendar pa ne morem zagotoviti, da me nekdo naslednji teden ne bo razjezil in zavedam se, da moram takoj popolnoma razčistiti in odpustiti. Kar se velikokrat zgodi, da ne gremo prek stvari in jih nakopičimo v sebi. Zgodi se nekaj drugega in ne gremo prek tega in to potlačimo. Nato se zgodi še kaj drugega in tudi to potlačimo. Še preden se zavemo, smo jezni, zagrenjeni, zamrljivi, vendar pa imamo na avto nalepko in križ v uhanu ali okrog vratu. Vsako nedeljo gremo v cerkev, a se ne obnašamo nič drugače kot ostali svet in tako ne bomo uspešni. Amen. Zelo hvaležni smo, da lahko omogočamo ljudem zdravo eksistenco, kajti menim, da jim čista voda omogoča boljše počutje, boljše življenje in mislim, da si to Bog želi za vsakogar izmed nas. Zelo srečni smo, da lahko postavimo vodnjake z ljudi, da imajo čisto vodo. Velik blagoslov za nas je, da imamo v svojih hišah napeljano čisto vodo in tega se sploh ne zavedamo. Želimo omogočiti ljudem dostop do čiste pitne vode, kajti njihovi otroci zbolevajo zaradi onesnažene vode. Velika hvala vam, da nam pomagate s svojimi darovi, to je čudovito.
čudovita priložnost, da lahko gradimo vodnjake v revnih predelih. Danes vas prosimo, da pomagate svojemu sosedu. Lahko je to sosed v sosednji hiši, na robu mesta ali na drugi strani sveta. Če Božji otroci trpijo, Bog pričakuje, da jim mi ljubeznivo pomagamo. S vašim osebnim darom lahko pomagate v naši akciji Hand of Hope, nahranite lačne, omogočite medicinsko, zobozdravstveno nego in rešite otroke ter ženske pred trgovino z belim blagom. Kontaktirajte nas. Več informacij najdete na spletni strani www.joycemeyer.org. Ko darujem misionarski skupini Joyce Meyer, čutim, da sem blagoslov za druge, ker ko ti daruješ njim, se oni razdajo za druge. Nekdo mora plačati, da se oddaje posname in predvajajo, da se lahko natisnejo knjige, ki jih beremo in se toliko iz njih naučimo. Če ti daruješ njim, v resnici daruješ vsem, mnogim ljudem po vsem svetu. Biti partner misionarske skupine Joyce Meyer je zame priložnost povrniti za dobroto. Ti si tu. Predvajana oddaja je bila plačana strani prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer.